I znaj ti, zadnja radost moja, a ne najmanjša, i snubio te trte na francoskem in pašniki burgundskim, kaj mi lahko poveš, da bi dobila več kot tvoji sestri? Nič, vaša milost. Nič? Nič. Iz niča ne bo nič. Praviš, da sem nor. Seveda saj si se odpovedal vsem drugim naslovom, temu se nisi mogel, ker ti je prirojen. Kdo je tam, Berač? Berač? In norec? Glej, kakšen črv je človek. Na sina sem pomislil, čeprav nisem rad mislil nanj. Prepozno sem izvedel, kar vem danes. Za bogove smo, kar so muhe, za objestne dečke. Za šalo nas more. Nikar se ne dorčujte. Jaz sem prisvojen, bog. Star možak, ki ima že 8 križev in niti ure manj. In če povem naravnost, bojim se, da bi v glavi nekaj manjka. Znam vas, se mi zdi. Mogoče se motim, sedeti ne vem, kje sem. In ves moj um ne pomni, odkot ta obleka. Kje sem prebil to noč, ne vem.